Ideja se meni porodila kakšno leto, dve leti nazaj, dejansko, ker sem sama kot kupec iskala knjigo, ki je bila mogoče malo drugačna. Torej nek vodnik o Mariboru, ki ne bi bil tako klasičen in monumentalen, ampak nek malo bolj sproščen, lepo oblikovan, sodoben. In potem smo se pač nekako odločili, da bi to morda sami znali tudi napraviti. Ne. Knjiga predstavlja torej, 7 različnih tematskih poti, ki se navezujejo na torej, mesto Maribor. Prva tematska pot je sprehod skozi čas, v bistvu predstavi mesto Maribor v 7 korakih, torej njegov razvoj skozi zgodovino. Ostale tematske poti pa so vezane predvsem na staro mestno jedro in predstavlja različne vsebine, od umetnosti do torej, poti Evropske prestolnice kulture, do poti interjerjev, klasične poti, skratka različne vsebinske sklope smo na ta način povezali. Vodnik je namenjen vsem in prebivalcem mesta Maribor, ki se lahko ob tem še česa naučijo, pa seveda tudi obiskovalcem mesta Maribor, ki jim je to pač lahko neko vodilo pri spoznavanju mesta. Vodnik je nastal pol leta, torej začeli smo nekje v začetku leta 2012 z zapisanjem besedil. Takoj, ko se pa je stalil sneg, smo začeli s fotografiranjem, tako da je bilo zelo eno intenzivno obdobje te priprave knjige. Ne. In vodnik je bil ena izmed tistih res takih skritih želja, ki sem jo nosila v sebi že prav od začetka te svoje založbe, da pa je ta, in to prav takšen, svež, drugačen, dinamičen, nekonvencionalen. Ne. Mi imamo najprej slikovno gradivo, potem so tista kratka besedila, potem so pa namigi, to je posebnost tega vodnika in jaz mislim, da prav pri teh namigih si bomo dali, če lahko temu rečem, duška. Mislim pa, da je posebnost tega vodnika to, prav tisto nočno življenje in v bistvu življenje na ulicah Maribora. Predvsem pa so bile moja specialnost točke, ki imajo en poseben žar mesta, ki jih pač ne moreš poznati, ko si turist. Ne? In jaz jih iščem v drugih mestih in zato se mi zdi dobro, da so zdaj tu zbrane v tem našem vodiču.